Četrtek 10. maja je Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve Pomurje pripravilo javno tribuno z naslovom Pomurje v osamosvojitveni vojni 1991. Gosta okrogle mize sta bila predsednik SDS Janez Janša in nekdani poveljnik teritorialne obrambe v Lenartu Peter Leopold. Sogovornika sta spomnila na ključne dogodke maja 1990 v zvezi z razorožitvijo teritorialne obrambe oziroma veleizdajo Slovenije, kakor je razorožitev poimenoval oče samostojne Slovenije Jože Pučnik. Tudi Pomurje je imelo pri tem svojo vlogo, nekatere občine so orožje predale, druge ne, ključni akteri pa za svoje dejanja niso bili nikoli kaznovani. Je ta prvi dan mandata vlada doživela tako posebno dobrodošlico, kakršne verjetno nobena vlada nikjer druge na svetu prvi dan ni doživela. Se pravi, razorožitev. Ko smo mi čakali na glasovanje v takratni še tridomni skupščini, so naši kolegi, ki so bili delegati v zboru občin, praktično na 5 minut vsak dobivali sporočila iz občin, da Jugoslovanska armada odvaža orožje teritorialne obrambe iz občinskih štabov. Zato je takratni obrambni minister Janez Janša poudaril, da prvi odgovorni za razorožitev ne morejo biti takratni poveljniki teritorialne obrambe v posameznih občinah in da ne moremo zgolj nanje prevaliti krivde. Prva za to je bila odgovorna Jugoslovanska armada, drugo pa takratno predsedstvo republike, ki je bilo po takratni zvezdni in republiški zakonodaji poveljstvo teritorialne obrambe v miru, je spomnil. Vedelo za to, da se Slovenija razorožuje, oziroma točno rečeno, nekateri v tem poveljstvu so vedeli, nekateri pa niso. Ivan Oman recimo tega ni vedel, ker tega niso povedali. Je pa to vedel Milan Kučan, vedel je to Ciril Zlobec, vedel je to Matjaž Kmec. Se pravi, tisti trije člani predsedstva, ki so bili izvoljeni stare strukture, ker so jim pač njim so to povedali, drugim niso povedali. In ravno Kučan je na sestanku pri Francetu Bučarju trdil, da o razorožitvi ne ve ničesar. Potem se je po besedah Janeza Janše pričela nekajdnevna bitka s predsedstvom, da je potrebno razorožitev takoj prepovedati. Kljub temu, da nismo bili vsi čist popolnoma naivni, nismo verjeli, tudi jaz nisem verjel, da gre v bistvu za dvojno igro. Se pravi, da nek človek, ki ve, kaj se dogaja tam, rekel, na zapisnik, na uradni seji, blefira, ne, in trdi, da gre za nekaj drugega. Zdaj, kasneje, ko se je to izkazalo, se ta oseba nikoli ni upala soočiti s to resnico. Ne. Nekdani poveljnik teritorialne obrambe in organizator manevrske strukture narodne zaščite v Lenartu Peter Leopold pa je v nadaljevanju nazorno opisal dogajanje v pokrajinskem štabu vzhodne Štajerske. Sam potek, danes še vedno govorimo, ali je to ga razorožitev, ali je to ga premestitev orožja, jaz bom lahko iz prakse povem, en dan popoldan so poklicali komandante teritorialne obrambe Maribora pokrajinski štab, kjer so nas seznanili z dokazom o premestitvi orožja v objekte Jugoslovanske ljudske armade z namenom, da se preverijo skladišča, varnost skladišč za čuvanje orožja, to kar je bilo tudi rečeno. V zvezi z vprašanjem nastajanja slovenske vojske je bil Janez Janša jasen, da je leta nastala z odporom proti razorožitvi teritorialne obrambe leta 1990. Peter Leopold pa je ob koncu še opisal dogodke v povezavi z napadom na Gornjo Radgono, kateri je jugoslovanska vojska pod vodstvom polkovnika Popova vdrla v mesto in ubila dva civilista.